Letos prvič so se lahko nevladne in mladinske organizacije skupaj predstavile na sejmu. Ukvarjamo se z veliko konferencami, izmenjavami. Vsako leto pošljemo veliko študentov po Evropi. Napovedujemo simulacijo prometa prihodnosti, ki bo v četrtek 31. maja ob 14. uri. To bo v bistvu opozorilna akcija, s katero želimo povedati, da kolesarji potrebujejo več prostora, več finančnih sredstev, več pozornosti v tem mestu. Vedno bi radi sodelovali na vseh takih predstavitvah, da lahko mi gluhi in naglušni sploh pokažemo, kakšni invalidi smo, ker invalidnost sluh, tako veste, da je nevidna bolezen, država nima posluha za nas, država je bolj gluha od gluhih, tako vedno to govorimo. Stojnice na Trgu Leona Štuklja so pritegnile veliko pozornosti. Kar dosti pa se kar zanimajo, te brošure vzamejo, nagradno igro skoraj vsak izpolni. Pa zelo jim je všeč, da so stvari zastonj in da lahko kaj kar dobijo. Moram reči, da sem kar presenečena, da je vedno večje zanimanje tudi za kulturo in razstave med mladimi. Pod okriljem zavoda PIP se je zbralo več kot 40 društev, 17 nevladnih in 24 mladinskih organizacij. Skozi razne procese, kot so predstavitve na šolah, na takšnih dogodkih, kot je ta sejem, želimo mladim, predvsem srednješolcem in tudi osnovnošolcem ter seveda študentom predstaviti te organizacije, saj po našem mnenju premalo vedo, s čim se ukvarjamo in kaj pravzaprav sploh delamo. Sicer se je število nevladnih organizacij pri nas v zadnjih letih povečalo za 40%. Danes jih tako deluje že prek 22 000.